globine. Uživo z duhovnikom. Dober večer, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci v nocojšnjih zadnjih letošnjih globinah, kjer lepo pozdravljam rektorja Narodnega svetišča na Brezjah, pater dr. Robert Bahčič. Dober večer. En let dober večer tudi vam in naj bo blagoslovljen. Tako posebej tale ura, v kateri bomo pogledali sploh ne tako daleč naprej. Leto se izteka, kmalu bo odprtje svetih vrat in začelo se bo jubilejno sveto leto. Preden začneva s temo in seveda tudi povabiva poslušalke, poslušalce, opišiva stvari, ki ste jih prinesli seboj in so tule pred nama na mizi, studijski mizi. Tule je najprej faksimile. Ja, faksimile prve bule, ki jo je napisal Bonifacij VIII in s tem razglasil tudi prvo uradno sveto leto. In ta bula tukaj nas vabi, da se zazremo toliko let nazaj, ker je papež začutil, da mora storiti nekaj več za duše ljudi. Zato je v tej buli zelo na kratko zapisal, da vabi ljudi, da se res oklene vseh milosti, da bi bili deležni predvsem odpuščanja svojih grehov in tudi kazni, ki so jih naredili ti grehi za njihovo življenje. Tako, bova o vzgibih zapisanja te bule in tudi kasnejših v nadaljevanju. Potem je tule še simbol letoš oziroma leta 2025, ki je pred nami. Tukaj je logo Romarji upanja. Romarji upanja, ki prikazuje križ, ki gre potem v sidro, potem so štiri osebe, štiri kontinenti, štiri konci sveta, ki se tega križa oklepajo in prvi v vrsti, ki se križa oklepa, je papež, potem so pa vsi ostali, da bi se res oklenili križa, ki je naše upanje. Tako, potem pa še seveda zbornik, ki ste ga sami izbrali, uredili pomen svetega leta v zgodovini cerkve. V soboto je bilo na to temo pri vas na Brezjah, tudi živahno oziroma simpozij se je odvil. Zdaj lepa, spoštovani, najprej kot po navadi v globinah nekaj besed o našem gostu. Frančiškan pater dr. Robert Bahčič se je rodil v Brežicah. Srednjo šolo je obiskoval v Vipavi v malem semenišču, kjer je leta 1985 maturiral. Po vojaščini je stopil k frančiškanom, naredil prve zaobljube leta 1989, leta 1992 pa večne. V Mašnika je bil posvečen leta 1993, leto poznaje. Magisterij in doktorat je opravil v Rimu, kjer je deloval 7 let na generalni kuriji kot predstojnik in urednik mednarodne revije Fraternitas. Trenutno je rektor bazilike Marije Pomagaj na Brezjah. Globine v živo. Vabljeni k sodelovanju. Duhovniku lahko svoje vprašanje zastavite po telefonu na 01-512-10-00 ali pa pišete na elektronski naslov globine@ognisce.si. Torej priložnost, da že v nocojšnjem večeru stopimo in se pripravimo na to, kar nas čaka vse leto, leto 2025. Zato čisto temeljno vprašanje, pater Robert, kaj je jubilejno sveto leto? Če se samo dotakneva besede sveto leto, sveto, kaj pomeni biti svet. Jezus je rekel svojim učencem in nam, bodite sveti, kakor je svet vaš nebeški oče. In tudi mi smo poklicani k svetosti. In to je poseben poudarek tega svetega leta. Poklic k svetosti. In leto nam je dano na razpolago 365 dni, eno leto, da bi v tem letu zares nekaj več naredili za svoje osebno življenje s Kristusom, z Bogom in tudi z našimi bližnjimi. Torej neka taka konkretna spodbuda, če bi nekomu, ki morda ni tako blizu cerkve, rekli, zdaj pa imaš 365 dni na voljo brezplačne karte v fitness centru, da krepiš svoje mišice, bi lahko naredili tu neko usporednico.
Nekaj majhnega. Nekaj lahko. Majhnega, ja. Vsekakor je sveto leto več in duhovnost širša in globlja. Tako, zato smo se na to sveto leto pripravljali 2 leti. Ko je papež 11. februarja leta 2022 poslal posebno pismo monsignorju Rini Fisichelu, mu je tam napisal, da želi, da bo sta 2 leti priprave na ta jubilej. Zato je bilo leto 2023 posvečeno, da bi preštudirali, vsaj prebrali delno, kar je bilo zapisano na drugem vatikanskem koncilu, vse te odloke. Kongregacija sama je izdala 34 zvezkov za vsako področje nekaj posebnega, da bi si pač prebrali, se poglobili. To leto, v katerem smo pa še vedno, manjka še 14 dni do odprtja svetih vrat, je pa leto molitve. In gre za eno duhovno res pripravo na ta jubilej. Tako kot se v tem času pripravljamo v adventu na praznik Jezusovega rojstva, smo se te 2 leti pripravljali na ta jubilej, ki prihaja. In če nas bo jubilej našel pripravljene, naše srce odprto, potem bomo lahko že na začetku bili deležni kakšne milosti, da bomo res začutili, da je pa nekaj prelomnega, da moram nekaj narediti na sebi več, vedno v tem odnosu do Boga in seveda jasno posledično tudi do našega bližnjega. Ko govorimo o teh pripravah, tudi sinoda je potekala v teh letih pred začetkom svetega leta. Je kakšna povezava sinode s svetim letom? Verjetno se je to sovpadlo skupaj, ker je sinoda se že pripravljala kar nekaj časa, in verjetno tudi papež Frančišek imel to misli, da bi tudi to bila ena pot, skupna pot romanja, hoje proti temu svetemu letu in potem